Cijenjeni vinogradniki, vinogradnice, spoštovani župan, spoštovani direktor kmetijskega zavoda, dovolite mi, da vas vse skupaj pozdravim za našim viteškim pozdravom in honorem dej et in honorem vine. To je naš viteški pozdrav, najbolj žlahnemu napitku, najbolj zdravi alkoholni pijači, vino, žlahnemu plemenitemu vinu. Današnji dan je pozdrav predvsem mlademu vinu in vsako rojstvo si zasluži ne samo pozdrava, ampak tudi čestitke. Zagotovo ob vsem tem, kar pokušamo danes, ste zaslužili vinogradniki in vinarji, ki ste uspeli nekaj napraviti. Najprej v vinogradu in kasneje tudi v kleti. Naše viteško poslanstvo je, da vino častimo. In mi smo zapriseženi častitljivci vina in zato vam želim, da delujete po Hipokratovem načelu, principu zmernosti, uživanja. Vse dobro vnaprej, veliko užitkov ob vinu, ki vas naj bogati v hedonističnem smislu, v telesnih užitkih in potem tudi v moralno-etičnih in v vsem, kar vzbuja vino v človeku. In honorem dej, et in honorem vini.